Že začetek prve izredne seje v novem sklicu so zaznamovali besedni dvoboji. Razlog za nesoglasja pa včerajšnji razrez vodilnih mest v delovnih telesih. Na včerajšnjem kolegiju se ne glede na parlamentarno prakso, določbe poslovnika državnega zbora in našem nestrinjanju z načinom vodenja vse odvilo po političnem scenariju, ki so ga predsedniku državnega zbora spisali drugi. Zatem pa se je med šefom parlamenta in nekaterimi poslankami vnelo. Ni ravno res, da ste ostali brez odgovora na to, zakaj taka naglica. Odgovor je bil ta, da moramo postaviti parlament čim prej, da začne funkcionirati glede na trenutno situacijo. Eno od pravil v parlamentu je tudi to, da ne polemizirate z stališči poslanskih skupin, niste prijavljeni k razpravi, vodite to sejo, vendar nimate po poslovniku, ne me prekinjajo, da povem do konca svoj postopkovni predlog. A smem povedati? Prosim, da si, predsednik, še enkrat preberete ta člen poslovnika, zelo natančno preučite te alineje in se vzdržite tovrstnih komentarjev, saj so popolnoma neprimerni. Nekoliko kasneje pa še duel Stevanovića in Sajovica. Prvi je namreč trdil, da bi moral Sajovic najprej povedati svoj postopkovni predlog, šele nato pa ga obrazložiti. Rezultat volitev... Gospod Sajovic, kaj je postopkovno? Ne, dajte prvo povedati, kaj je postopkovno, pa potem nadaljujte z razpravo. Ne, nima 3 minut, če ni postopkovne lastnosti. Ostro pa tudi izven dvorane. Malo so mi delovali otroče določeni postopki, deluje, kot da nekdo ni dosegel svojega, vrgel igračko v kot in se začel ob tem jokati. Razumem, da je nekdo preskočil nekaj razredov pri svojem šolanju, da ni bil še v funkciji poslanca in tu se ponovno kaže, da nekdo, ki ne pozna poslovnika, da bo težko kredibilno vodil to pomembno ustanovo. Zaradi zanje sporne razdelitve delovnih teles so se poslanci Svobode, SD-ja ter Levice in Vesne odločili obstruirati to točko dnevnega reda. To je uprizoritev moči večine v državnem zboru, bodoče koalicije, ki nastaja. Predlagani sklepi pač kaže na uzurpacijo, bom rekla, kar že koalicije v nastajanju. Po zaključku omenjene točke pa še tajno glasovanje za podpredsednika parlamenta brez zapletov. Na ti mesti sta bila izvoljena podpredsednik že iz prejšnjega sklica Danijel Krivec in Franc Križan, ki je državni zbor vodil na konstitutivni seji, oba skoraj s podporo vseh poslancev. Glede na predhodno vodenje v prejšnjem mandatu lahko samo to rečem, da se bom na enak način prizadeval tudi v tem mandatu. Spoštovanje različnosti, strpnost, spoštljiv dialog, sodelovanje in povezovanje. To od nas pričakuje Slovenija.